I am. I know I'm not as you planned. Kako se je rodila ideja za tole reč? Tukaj smo se pač ene par ljudi, ki se poznamo, tukaj pa imamo v glavnem vsi majhne otroke. Smo se že lansko leto pogovarjali, da bi bilo super, če bi imeli tle kakor enega tazga bolšjaka, v smislu garažno razprodajo. In pa se nam je zdel ta birokratski postopek malo preveč zakompliciran, pa se nismo čist konkretno tega lotili. Letos sem pa jaz kar dala pobudo na četrtno skupnost in so bili tam navdušeni, sprejeli tudi to, da so oni vsa dovoljenja za javno prireditev preskrbeli in pa še par mailov je preletel tlele atmosfero in tako se je tole rodilo tukaj. Kaj te je danes zjutraj najbolj skrbel? Ko smo začeli pripravljati projekt, me je najbolj skrbel, da nam nobenega. Danes zjutraj me je pa v resnici že skrbel, da jih bo toliko, da bo neobvladljivo, ampak mislim, da nas je v resnici glih prav. Kako si pa dobila tak pozitiven občutek, da nas bo toliko veliko? Ker sem dobila kar v bistvu ful veliko odzivov, tudi pa iz druge, iz tretje roke in vsi odzivi so bili pozitivni. Res, od samega začetka snovanja tega projekta nismo dobili enega negativnega odziva. Tudi, da bi kdo rekel, to se ne da, nobeden ni rekel to. Pa kaj ljudem več pomeni? To, da prodajajo, ali to, da se družijo, ali to, da se izpostavijo, pokažejo? Meni osebno je recimo pomembnejši ta socialni moment, no? Tako pač to druženje pa to in to pač tudi, da te stvari, ki jih imamo, da krožijo. Da pač mi imamo, naša družba ima ogromen enih stvari in to potrošništvo in kar naprej kupovanje novega, se mi zdi, da je tako ena slepa pot. Kaj se ti pa zdi, da bo tale dogodek, če sva malo ambiciozna, pomenil za sosesko? En dober začetek recimo tega, da se večkrat dobimo tukaj v parku z kakšni priložnosti, ki ni samo mogoče sprehod psa ali pa tlele peleš otroka na tobogan za pol ure, da je recimo neki druženje z dodano vrednostjo, no, tako bom rekla. Vam je že uspelo kaj prodati? Ja. Kaj pa? Kaj smo prodali? Drsalke. Pa zapestnice, pa bakugane, pa kaj smo še prodali? Igračke, puščice, karte. Sem si prišla z otroki, kako pa otroci to doživljajo? Ja, mislim, da je fajn, da vidijo, da nič ni zastonj. Ena taka alternativa v potrošništvu, da vidijo, da moraš nekaj plačati, če hočeš nekaj imeti. Kako se vam zdi, da se organizirajo taki dogodki? Ja, zelo v redu, ne, lahko zaslužiš, prodaš vse. Ja, čisto v redu, jaz pač te stvari nisem glih kaj toliko rabil zdaj, pa sem jih ponesel in sem hotel kaj malo zaslužiti, pa da bi drugi še kaj dobili za otroke, pa če jih kaj zanima. Res rada bi poudarila tudi ne samo ta garažna razprodaja, ampak tudi kmetje tle iz zaledja, iz Kleč, iz Savelj, iz Ježce so se zelo pozitivno in super odzvali, prinesli zelenjavo, ki je tukaj pridelana v radiju 1 kilometra ali pa 3 maksimalno. In ta zelenjava je res sezonska, tlele nobenega prevoza ni bilo do sem. In to, da lahko prebivalci tega blokovskega naselja kupujejo to zelenjavo, ki je tukaj v bližini pridelana, se mi zdi zelo dragoceno. No? Si na vozičku, kako komentiraš misel, da si ravno ti to pobudo dala in večino izpeljala? Kaj pa vem, to je zdaj, to težko ločeš pač, a sem tak, kaj je vzrok pa kaj je posledica. Verjetno taka že sem, pač ne vem, okoliščine, v katerih sem se znajdla v življenju, pač so take, kakršne so in jasno tudi vplivajo na to, kakšen pa rataš. Je pa res, da tudi pač moje delo, ne, je delo v društvu Smet umet in tukaj se pa ukvarjamo predvsej s tem problemom pač smeti, odpadkov, z odnosom do potrošništva, do tako in pač imam recimo zgrajen en pogled na to, pač, kako bi rada, na kakšen način, da se družimo, pa kako
kaj delamo s stvarmi, ki jih imamo. No.